pa tukaj nekje na ustju reke Ganges, tam kako se zlivale. Malo višji gor se dve reke, ledeniške zlivata v eno reko in tle naprej se imuje Ganges. Zdaj bova mi dva tukaj le malo zaplavala, prav veliko pa ne, kar ne pustijo plavati, sploh pa ne čez, ker se dosti močni topovi. To je čovnica. Greva v vodo, voda je tekoča, to nema več kot 0 stopinj. Vse vidimo. Se pa greva.